Dobrodošli v novi epizodi podcasta Pazi.se, kjer se bomo danes posvetili izjemno pomembni temi, in sicer ozaveščanju otrok o spletnih prevarah. Otroci danes odraščajo v digitalnem okolju, ki je polno možnosti, vendar pa so hkrati izpostavljeni tudi različnim tveganjem. Naš cilj je opolnomočiti starše in otroke ter skupaj graditi varno spletno okolje. Prvi korak k varnosti je ozaveščanje. Otroci se morda ne zavedajo vseh pasti, ki jih spletni svet prinaša s seboj, zato je ključnega pomena, da se pogovarjamo z njimi o spletnih prevarah in jih učimo, kako prepoznati nevarnost ter se z njo spopasti. V tej epizodi bomo raziskali nekaj ključnih vidikov, ki jih je treba obravnavati pri ozaveščanju otrok o spletnih prevarah. Pomembno je, da ustvarimo odprt prostor za pogovor, kjer se bodo otroci počutili svobodno deliti svoje izkušnje in pomisleke. O ozaveščanju otrok glede spletnih prevar bomo govorili z gospo Majo Vreča, zaposleno na Arnesu in sodelavko Safe.si. Maja, pozdravljeni. Pozdravljeni, hvala za vabilo. Nam lahko zaupate, katere so najpogostejše spletne prevare, ki na spletu prežijo na otroke in mladostnike? Zdaj, otroci in mladostniki so seveda izpostavljeni načelno vsem prevaram enakim kot odrasli. A tukaj je drastična razlika, na katere so oni ranljivi, na katere pa mi. Tukaj so pa kar velike razlike. Otroci, ki so normalno vpeti v to živo socialno okolje svojih vrstnikov, so relativno varni pred prevarami, ki so bolj nevarne za odrasle. Skratka, te prevare, te klasične prevare, ki so predvsem od phishinga in podobno. Skratka, vse te klasične prevare, na njih so oni mičkan bolj odporni, ker se med sabo pogovarjajo, in zaradi tega so od teh klasičnih bolj ranljivi samo na lažne spletne trgovine, ki jih znajo premamiti. In seveda otroci tudi, če sami morda ne morejo plačevati, potem lahko prepričajo starše, ki pa verjetno ne bodo tudi šli tako dobro preveriti, kot je treba, ali gre za pravo trgovino ali lažno. Ampak otroci so pa izpostavljeni prevaram, ki jim odrasli nismo. Tukaj gre predvsem za spoznavanje neznanih oseb na spletu, tudi prevare, ki so povezane z različnimi oblikami nasilja, tudi njihovi vrstniki jih malo hecajo. Skratka, bolj so dovzetni za nagovarjanje neznancev oziroma ljudi, ki se predstavljajo drugače, zlasti tisti, ki so ranljivi. Tukaj so pa recimo veliko bolj občutljivi kot večina odraslih oseb. Skratka, to recimo so tiste glavne reči, na katere so zares ranljivi. Kdaj pa po vašem mnenju otrok lahko uporablja splet brez nadzora staršev oziroma odrasle osebe? Tukaj niti ne gre za moje mnenje. Jaz sem član skupine, ki je pripravila, strokovne skupine, ki je pripravila smernice za zaslone, uporabo zaslona med mladostniki in otroki. In mislim, da noben ni imel drugačnega mnenja. Vsi smo se potem, ko smo se mesece in mesece pogovarjali, čisto lepo strinjali. Do osnovne šole otrok sam, brez nadzora staršev in prisotnosti, naj ne bi bil pred zasloni, pika. In tudi seveda časovne omejitve in te zadeve. Ko gre v šolo, pa postopno, skratka, tisto dostopanje, da vidimo, če je že ko s tem. Skratka, do osnovne šole pa nikakor ne, potem pa postopno, če dalje več samostojne uporabe. Se pravi, ko se mamice rade pohvalijo, moj pa že obvlada, pri 3 letih, telefon prižgati, tako je v bistvu boljše, da se ne hvalijo s tem. Dajte se zavedati, otrok je osnov uporabe tablic in pametnih telefonov, skratka zaslonov na dotik, je sposoben dojeti že pri 6 mesecih. Ne zato, ker je posebej pameten. Vsi otroci so tega sposobni že pri 6 mesecih, če so temu izpostavljeni. To ni stvar sposobnosti otroka, to je stvar nespameti staršev. Kaj pa družabna omrežja? Kdaj je primeren čas, da recimo otrok dobi svoj profil na popularnih družabnih omrežjih? Tukaj ni enotnega odgovora, to je zelo odvisno od recimo temu, zrelosti otroka. Ampak tudi tukaj bi jaz priporočala, da se starši intenzivno z njim pogovarjajo o tem, preden rečejo, zdaj pa lahko.
z te formalne omejitve, recimo 13 let, ne, ki so za družbeno mrežo v splošnem veljajo, malo so različne, ampak pri večini je 13 let. Tukaj gre samo za varovalke družbenih omrežij zaradi pravne zaščite. Skratka, oni sami sebe branijo, to ni namenjeno zaščiti otrok. Otroci pa tipično hočejo biti veliko prej na družbenih omrežjih. Zdaj, težko jim je to preprečiti, recimo, ne? Če starši rečejo, ne, bo mogoče njim za hrbtom pač začel to uporabljati. Bolje je, da se z njim pogovarjajo, da se na začetku z njim, da skupaj raziskujejo ta svet. Celo, če slučajno, se ne držijo tiste starosti, glih točno 13 let. Bolje je važno to vodenje, njihova prisotnost, predvsem pa pogovor z njimi. Kaj pa spletne prevare, ki so mogoče ta hip prisotne na popularnih družabnih mrežjih? Sej otroci so zelo malo in najstniki so zelo malo izpostavljeni spletnim prevaram, ki prihajajo recimo preko elektronske pošte. Zato, ker praktično ne uporabljajo. Prevare do njih prihajajo pretežno preko družbenih omrežij. Tega je več, ne? Ali pa direktnega nagovarjanja na kakšne druge načine. Aplikacije in družbena omrežja so tiste, preko katerih otroci prihajajo v stik s prevarami. Ravno zaradi tega je toliko bolj važno, da so starši zraven, da se malo seznanijo s temi možnostmi. Ne? Torej, kako otroke ozaveščati o spletnih prevarah, ki na njih prežijo na spletu? Nekaj ključnih. V bistvu odgovor čisto enak za vsa področja, ne samo za prevare, tudi za nasilje in vse ostalo. Pogovor in pogovor. Pogovarjate se, tako kot se pogovarjate, kaj je bilo pa danes v šoli, kaj si pa kaj zdaj počel, kako si pa kaj s tistim prijateljem, razumeš in podobno. Pogovarjate se o njihovem online življenju, stalno, redno, rutinsko, naj bo to normalen del komunikacije, ker to je edini način, da boste spoznali, če je kaj sumljivega, če se kaj nenavadnega dogaja. Lahko se pogovarjate tudi o stvarih, ki so jih oni in videli in srečali in ki ste jih vi. Skratka, to je edini način, da boste zares ozavestili otroka. Veliko pogovora, kot pač se pogovarjamo o ostalih delih našega sveta. Ampak da otroci ne bi dobili občutka, da jih nadzorujemo. Jaz recimo pri mojih sem večkrat vprašala, s kom se pa zdaj pogovarjaš, ko vidim, da komunicira z nekom na družabnih omrežjih. Kako, da ne postanemo starši preveč tako kontrolo, da bi imeli na otroci, da otroci ne dobijo tega in se potem še dodatno zaprejo in potem skrivajo telefon. Seveda, ja. Helikopterski starši ne dosežejo nujno svojega. Ja, za začetek dobro je te pogovor začeti prej kot kasneje. Skratka, ne šele takrat, ko se nam zdi, zdaj bi pa lahko bil ogrožen. Predvsem je važno, če je le možno, seveda, da se že vnaprej začnete pogovarjati, preden pride do tega. Pa ne biti preveč invaziven. Dajte mu vedeti otroku, da vi veliko o tem veste, predvsem pa mu dajte vedeti, da če se bo kaj neprijetnega zgodilo, da se lahko obrne na vas. Otroci pogosto se ne obračajo na starše, večinoma se ne. Zaradi tega, ker imajo občutek, če sem nekaj mečkega online v špiču, pa imam zdaj težave, bož da mami ne povem zaradi tega, ker bo cirkus, Skratka, kako zaidejo težave? Pogosto otroci, skoraj zmeraj se otroci ne obračajo na starše. Obrnejo se na vrstnike in mora biti še na koga odraslega v šoli. Skratka, vnaprej, preden se kaj zgodi, tu če si ga kaj v špiču, tu če si ga kaj res posviral, ne se sekirati, jaz sem tukaj zato, da ti pomagam in jaz sem odrasel in vem, na koga se obrnem, če bo potrebna kakšna druga pomoč. Ti tega verjetno sam ne boš našel. Kaj pa storiti za boljši pregled nad aktivnostmi svojega otroka na spletu ali pa mogoče v primeru že zlorabe na spletu, da takoj dobiš dostop do njegovega profila na računalniku ali pa mobilnem Če gre za manjšega otroka, seveda se lahko z njim dogovorite, da imate vi dostop do tega, da imate gesla in podobno. Če gre za starejšega otroka, pozabite, naredil si bom drug profil, za vas bom imel samo ta profil, ki ga mama vidi. Tako, starejšega otroka, najstnika ne boste na tak način nadzirali. Ni možno, ne bo vam pustil ali pustila. Skratka, najstniki se zelo hitro, in tudi mlajši se zelo hitro izognejo našemu nadzoru. Zelo veliko otrok ima lažne profile za starše, recimo, zato da ne vidijo, kaj zares počnejo. Skratka, nekaj malega načina. Ki jim blokirajo potem dostop do tega. Tako, seveda. Skratka, ta zaresen profil, ki ga pa zares uporablja, ko je pa skrit staršem. Skratka, tukaj se dajte zavedati, večji otroci bojo temu helikopterskemu nadzoru pobegnili. Ker
Vprašajo kolege, ko se to naredi. Vsi to znajo, tukaj ni potrebno tehnično znanje. Ne? To je možno samo res pri mlajših otrokih, ki pa, kaj smo že prej rekli, ne jih puščati samih online, če še niste prepričani, da so temu kos. Kaj pa zadeva to, da recimo otroci, recimo nakupovanje, prej ste omenili te lažne spletne trgovine. Kako pa to recimo preprečiti, da otroci ne bi obiskovali? Obstajajo kakšni spletni filtri, recimo, ki otrokom preprečujejo dostop do neprimerne vsebine na spletu, ki bi, ko govorimo o spletnih prevarah? Ne. Te filtre vsebin, dejansko, mislim, ne prezanesljivo, malo preveč, malo premalo odvisno, filtrirajo vsebine. V splošnem gre samo za eksplicitno pornografijo. Vse ostalo, nasilje recimo ne filtrirajo, mislim, online, nasilnih videov in podobno, vrstniškega nasilja ne filtrirajo, prevar ne filtrirajo. Skratka, tukaj to so zadeve, ki so vsebinske, pa filtrirajo samo na osnovi nekih ključnih ali besed ali slikovnih detajlov. In žal, prav filtri so namenjeni v bistvu temu, da imajo starši občutek, da so nekaj naredili za varnost otroka. V splošnem je to bolj ali manj. Se pravi, pa v bistvu največ, kar lahko starši naredijo pri spletnih prevarah, da se sami ozaveščajo o tem, da sami vejo, kje prežijo na njih in na njihove otroke spletne prevare in se o tem pogovarjajo. Tako je. Žal, tehnologija nas ne bo branila pred tehnologijo. Kaj pa storiti, če otrok postane žrtev spletne prevare? Zdaj, to je pa zelo odvisno od tipa prevare. Zdaj, eno od teh prevar je to, čemur se reče grooming, skratka nagovarjanje otroka, kot da dela pač recimo seksualno eksplicitne posnetke ali kaj takega, kdaj kasneje. Skratka, to so mesece trajajoče zadeve, ko nekdo naveže z njimi stik in jih potem prepriča v neke res neprimerne reči. Tukaj je absolutno seveda policija tisti hip takoj, tukaj so stvari jasne. Pri drugih prevarah, kot so recimo lažne spletne trgovine, če pride do tega, pa čisto kot za odrasle. Sicer je recimo tisti, ki vam bo pri tem svetoval, in mogoče tudi policija, ampak predvsem sicer. Zdaj, če gre za zadeve, ki so kakorkoli vezane na šolski prostor, dostikrat se med sabo tudi v kaj nenavadnega zapeljajo vrstniki, je dobro se obrniti tudi na šolo, ker tukaj gre tudi malo za širšo sliko, vam bo šola mogoče lahko kje pomagala. Skratka, odgovori so malo različni glede na tip prevare. Hvala lepa za pogovor. Prosim.